Dobrodošli na srečanje pod lipami. Nocoj bo tekla beseda o arhitektu, slovenskem arhitektu, prosim, izvolite, Jožefu Plečniku. V gosteh pa imamo doktorja Damjana Prelovška, ki ga v naši cveli prisrčno pozdravljamo. Nocojšnji večer bo vodil umetnostni zgodovinar, dr. Saša Quinci. Vsem vam pa želim prijetno poslušanje. Dobro večer vsem. Torej, da prejdemo hitro k stvari, bi seveda, ko se spodobi, najprej predstavil nocojšnjega gosta. Gre za izjemnega poznavalca Plečnikovega opusa. To bi bilo nekako skoraj položeno v zibelko, če se lahko tako izrazim, ker, če reče po primorsko, njegov no, je bil inženir, Matko Prelovšek, ki je bdel nad Ljubljano, ko je deloma rasla po Plečnikovih načrtih. Tako da je tudi z tega velika povezan z likom Jožeta Plečnika. No, če samo na kratko povzamem glavne življenjske mejnike nocojšnjega gosta, moram povedati, da je diplomiral na Filozofski fakulteti v Ljubljani, ravno z Plečnikovo temo. Plečnika je potem tudi še naprej študiral in z njega tudi doktoriral. Potem se je zaposlil na današnjem Umetnostno-zgodovinskem inštitutu Franceta Steleta na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Bil je tudi predstojnik tega inštituta v letih 1992, 1998 in 2002-2005. Pomembno je tudi, da je bil veleposlanik Republike Slovenije, to v Pragi v letih 1998 in do 2002. Ko se je vrnil potem v Slovenijo, bil zasedel tudi visoko funkcijo generalnega direktorja Direktorata za kulturno dediščino Republike Slovenije. Sliši tako malce orwellovsko, generalni direktor direktorata. In od leta 1992 je tudi član Evropske akademije znanosti in umetnosti. Torej, skozi plodno življenje se je posvečal predvsem študiju Plečnika, o tem bo govora danes večer, vendar je delo Damjana Prelovška pomembno tudi za poznavanje sploh 19. stoletja, predvsem arhitekture. Odprl je tudi pomembne poti v raziskovanju baročne arhitekture v Sloveniji, baročnega kiparstva. Tukaj ga je nasledilo kar nekaj zelo plodnih mlajših umetnostnih zgodovinarjev, tako da njegovo delo na marsikatero področju dobiva tudi danes primerne naslednike, ki še naprej se s tem ukvarjajo. Monografijo, ki predstavljamo nocoj, tako lahko ima več pomenov, išla je v 70-letnici inštituta Franceta Steleta pri Sazuju. Nocojšnji gost je tako skoraj se rodil skoraj v istem letu kot inštitut, tako da tudi s tem je povezan. Predvsem pa je ta publikacija pravzaprav smo dočakali slovenski izvod te monografije, ki je najprej šla leta 1992 v Nemščini pri založbi Residenz Verlag, to je izjemno pomembna nemška založba. Potem je doživela angleški prevod v Angliji, bila izbrana za najboljšo angleško knjigo z področja arhitekture, eno najboljših v redu. Potem češki prevod, potem italijanski prevod pri Elekti in na koncu končno slovenski prevod. Predstavlja neke vrste sumo poznanj, ki so se izluščila v tem več 10-letnem študiju. Vendar jaz bi, če lahko pridemo zdaj k stvari, tako čisto faktografsko, torej ta uspeh, mednarodni uspeh te knjige in tudi založniki, ki so si prevzeli v prevod in v katalog to knjigo, govori o tem, da gre za
izjemno strokovno delo, prepoznavno, razpoznavno in seveda za izjemnega in razpoznavnega arhitekta. Tako da eno prvo splošno vprašanje, v čem je ravno ta razpoznavnost, Plečnikova razpoznavnost in v čem je zanimiv za tako široko paleto bralcev. Najlepša hvala za vse to. Mislim, vidim, so se zelo daleč osedi zgleda, kjer so Slovenci v Gorici so zelo dalekovidni. Sem sedil od zadnji. Če govorim na to vprašanje, seveda, jaz bi predvsem rekel, naš največji arhitekt živeči je brez dvoma Boris Podreka, ki je Tržačan, ki živi pravzaprav na Dunaju. On je rekel, Plečnik je gotovo največji Slovenec vseh časov. On to ve, zato ker pozna te razmere. V zadnjem času izhaja tudi več takih knjig, kjer so ključni spomeniki 20. stoletja, je Plečnik tudi vedno zraven. Nedavno je šla knjiga njega, mislim, sodelavca BBC angleškega, ki je tudi zgodovinar, Dan Cruikshank, ki je v svoji knjigi trdi, da je Plečnikova cerkev v Pragi spada med 100 najpomembnejših arhitektur vseh časov. To je seveda na drugih področjih, mi lahko pravzaprav se lahko hvalimo verjetno z Mušičem, ki je pač slikar, ki je doživel veliko priznanje v Parizu, v Italiji in tako naprej. Medtem, ko recimo drugi Slovenci, kot je Prešeren, je za nas zelo pomemben, vendar te stvari pač izgubijo predvsej na tem, potem, ko jih morate brati v prevodih. Lahko so prevodi odlični, vendar to ni tisto. Zakaj zdaj pri Plečniku, zakaj je tako veliko zanimanje za njega v tujini? Ne bi rekel, da doma, ampak v tujini, ker stanuje tudi v stanovanju, ki ga je uredil Plečnik in vem, da prihajajo arhitekti iz vsega sveta se te stvari ogledovati. Če bi se odpravil na Praški grad, jaz sem tukaj tudi pripravil nekaj slik, ki jih bom bi rad pokazal. Mislim, da imate tak kratek pregled o tem, kaj Plečnik ustvaril. Na tem Praškem gradu boste videli, da so stvari zelo monumentalne, ampak, kar je bistveno, vse imajo še neko človeško merilo. Tukaj je nekaj več not. Mislim, Plečnik je bil globoko duhoven človek. Kot veste, je tudi, mislim, so ga jezuiti predlagali tudi za, pač, da bi bil dosegel čast, da bi bil blažen, mislim, kar bi si seveda zaslužil. Jaz sem prebral veliko njegovih pisem, v teh pismih je več teologije, kot je recimo o umetnosti, kulturi in tako naprej. Njegovi najboljši prijatelji so bili vedno duhovniki. To je seveda nekaj, kar je pri nas v naši socialistični Sloveniji zelo moteč dejavnik. Tudi zdaj so bile, mislim, doživeli smo veliko začudenje, ker je pravzaprav Slovenija se odpovedala temu, da bi ga priznala oziroma dala na UNESCO seznam svetovne kulturne dediščine. To zaradi tega, ker bi morali dati tudi naše cerkve zraven, ker Plečnikova cerkev Praška bi šla skupaj z Bogojino, bi šla z frančiškansko cerkvijo v Šiški, bi šla z cerkvijo na Barju in tako naprej. Vendar naši vrli levičari tega ne prenesejo in so to pač to možnost ukinili. Zato so potem ministrstvo izbralo nekaj materijo, ki se še vedno s tem ukvarjajo in pač stvar ne gre nikamor naprej in tudi nimamo nobene možnosti, da bi šlo to, da bi iz tega nekaj nastali. Zdaj, kaj je pri Plečniku tisto? Mislim, narobe se vprašati, ali je bil to eklektik, ali je bil to nekdo, ki je bil neoklasik, ali kakor. Pri Plečniku se moramo vedno vprašati, kaj nam lahko da v današnjemu času. In tukaj nam Plečnik lahko ponudi veliko na različnih nivojih. Mislim, njegova umetnost je vedno večplastna. In če si samo človek pogleda klasičen steber, v kakšnih razmerih, s kakšnimi, mislim, to so prav idejami, ga je Plečnik zdal predstaviti. Vsi mislimo, da je ta steber enkrat zavedno bil narejen. Ne, pri Plečniku je ta steber že spet živ. Že spet je tak, kot je bil v antiki, ko je bil dejansko, ki ga je antika takrat iznašla.
in tako naprej. To se pravi, Plečnik je za vse generacije, ki bodo tudi sledile, velika šola arhitekture. Ne gre za to, da bi mi posnemali zdaj njegove oblike, ampak gre, da najdemo tega duha, to, kar je Plečnik hotel povedati. Današnji čas je zelo zbegan, da se arhitekti se orientirajo po fotografijah, ki so objavljene in tako naprej, ampak če nekdo hoče arhitekturo dejansko razumeti, če hoče razumeti tiste prav osnovne teme arhitekture, potem mora iti Plečniku, da lahko se tam nauči tega. Na vsak način, vsaka doba, ki bo hotela še biti, zvesta sama sebi, bo morala do Plečnika, morala se bo s tem ukvarjati, da bo našla tudi svoj lastni izraz. To je to. Zdaj, ne vem, jaz sem tukaj pripravljeno ta kratek pregled teh njegovih stvari, ne vem, verjetno vsega ne poznate, zato bi mogoče šli hitro skozi to, da vidite. Plečnik je bil recimo veliko, več stvari je bilo pri njemu, kar je, bi rekel, da so več kot naključja. Prvič se je rodil nad ostanki starokrščanske bazilike. On tega nikoli ni vedel v svojem življenju, ampak ko so podrli njegovo hišo, so pod dno našli, mislim, tam rojstno hišo, so pod dno našli točno te ostanke bazilike, to se pravi starokrščanske bazilike v Emoni. Potem je imel srečo, da je se učil pri Ferdu Veselu slikarstva, vendar je Ferda Vesel hotel, ker je zbiral slike, da bo prinesel doma neko sliko, ki mu ni hotel vrniti. To je Plečnika odvrnilo od slikarstva. On bi ostal potem vse življenje verjetno delal v pohištveni industriji, vendar se mu je leto pozneje na Dunaju priključil mlajši brat Janez, ki je študiral medicino. To je Plečnika spodbudil, da je tudi sam hotel postati, akademsko izobražen človek. On je bil, recimo, osnovno šolo je naredil dobro, v gimnazijo je samo prvo semester obiskoval, imel je 4 nezadostne, pa tudi ostale ocene so bile popolnoma slabe, zato ker njega pravzaprav to ni zanimalo. Njega je zanimalo, kako so ljudje oblečeni, kakšne gibje so, tako naprej, to je tisto, kar je pritegnilo pri tem. Na kar je potem bil verjetno ostal še naprej tovarniški delavc, vendar je potem so ga pripravili doma, da je šel na šolo za umetno obrt v Avstriji, pri muzeju za umetnost in industrijo, in tam so ga na srečo zavrnili. Torej je bilo potem edina možnost, je bila še k Wagnerju. Otto Wagner ga je sprejel v svojo šolo in Plečnik je potem po 3 letih čudežno iz nekoga, ki je bil, ki nima niti osnovne izobrazbe dokončane, je postal eden najpomembnejših mladih arhitektov na Dunaju. Tukaj se vprašamo, kakšen čudež je bil odzadnji. Odzadnji je bilo to, da mu je Wagner znal predstaviti teorijo o oblačenju, nemško Bekleidungsteorij. To se pravi, po tej teoriji je Plečnik delal. To se pravi, to je teorija nemškega arhitekta Gottfrieda Semperja, ki je pač potegnil iz zgodovine arhitekture neke osnovne zakonitosti in te ne bi potem veljale skozi. In Plečnik je bil ta genij, ki je te stvari znal narediti. To se pravi, če čisto vzamemo, gre za prvotno neko oblika, prvotna oblika, recimo vzamemo lahko neko vazo, je vedno, mislim, si lahko predstavljate, kakšno je, če je narejena iz gline, je potem not, lahko daste, vtisnete svoje prste, lahko naredite valovnico, karkoli. Če potem to naredite v drugem materialu in to gre skozi več različnih materialov, lahko je to kamen, lahko je to steklo, lahko je kovina, lahko je les, karkoli, vsak od teh materialov nekaj doda. To se pravi, na koncu imate nek izdelek, ki je funkcionalen, vendar vsem tem ne veste, kakšne ornamenti so se na njem nabirali. In to, da to združite v neko organsko celoto, to je to, kar je pravzaprav Plečnik delal vse življenje. Zdaj, če si kdaj pogledamo to sliko, ki jo imate iz leta 1889, cela družina zbrana, gori od leve je Plečnik, potem je njegov starejši brat Andrej, ki je bil duhovnik, potem je najmlajši brat Janez in najstarejša je bila njegova sestra Marija. Vmes med Andrejem in Jožetom Plečnikom je bil še neki Rudolf, ki je še verjetno kot dojenček umrl, tako da to ne vemo. Od spodaj sta pa starša
mati, ki je bila zelo ambiciozna, in oče, ki je bil melanholičen, umetnostno nadajen človek, ki se je 7 let potikal po italijanskih bojiščih, preden se je potem ustalil v Ljubljani. Tukaj vidite Plečnika, ko sem rekel, pri Otto Wagnerju leta 1900 je Plečnik potem se vrnil iz tega potovanja, ki ga je imel italijanskega Wagnerja, kaj vidite v njegovi risalnici. To so prvi njegovi uspehi Plečnikovi. Levo od zgoraj je natečaj za Gutenbergov spomenik, kjer si je Plečnik delil prvo nagrado z Maxom Fabianijem, vendar in so potem izvedli Fabianijev varianto. Desno je potem razstava v Dunajski rotundi, kjer je Plečnik ta prostor z tekstilom poenotil, v katerem je celo potem Adolf Loos pisal, kako je to uspela stvar. No in tukaj nekaj skic iz potovanja po Italiji, kar je Plečnika zanimalo, je, vidite, Via Appia Antica, potem je neki Michelangelo, od spodaj je Piranesi. To so bile stvari, ki jih je potem tudi risal na tem potovanju. Njegova prva stvar uresničena je Vila Langer. Tukaj morate vedeti, da je bila ta vila začeta. Langer je bil sodelavec Wagnerja, Plečnik, ko je ponudil sodelovanje, ko so bili temelji že zgrajeni. To se pravi, Plečnik je lahko načrt spremenil šele od prvega nadstropja. Mislim, zato vidite, da se tukaj iz temelja potem v prvem nadstropju izreste ta pomol pookrožen s to ornamentiko teh, vrtnic, ki so tukaj zelo popularne. Za istega stavbenika Langerja je potem Plečnik zgradil tudi veliko najemniško hišo na Dunaju. Desno vidite to stopnišče. Imate zelo zanimivo je to, s kakšno lahkotnost je Plečnik to obdelal, kot bi šlo za neko pajčevino. Za galanterista Weidmana, Jozefa Weidmana, ki je bil znan po svojih dobrih izdelkih, je Plečnik prezidal nasproti Šembruna tole hišo, kjer je pohištvo zelo zanimivo. Fasada je bila podaljšana, tako da s temi puti in tako naprej, da tukaj Wagner ni bil prav zadovoljen s tem. Plečnik je sodeloval tudi v leta 1901, se je pridružil Dunajski secesiji. Na 15. razstavi je razstavil tole pisalno mizo, ki jo imate tukaj. Potem je pa, ko je razpadla Dunajska secesija, ko je bil Klintova skupina preglasovana, je potem Plečnik delal še razstavo cerkvene umetnosti. In tukaj ga vidite desno zgoraj, kot Sveti Pavel ga je upodobil njegov prijatelj Ferdinand Andrij. Plečnik je bil eden najboljših načrtovalcev pohištva. On nikoli ni delal to, kar je bilo takrat zelo popularno, to se pravi to iz upognega lesa. On je imel to klasično tehniko, to se pravi masivn les s furnirjem in tako naprej, ker vidite nekaj izdelkov od spodaj. Je salon, s katerim je dobil tudi nagrado na razstavi v Ameriki, v St. Louisu za leta 1904, ki je bil posvečen umrli cesarici. To se pravi, tukaj imamo potem zdaj Cahalovo hišo, to je mladostno delo Plečnikovo, kjer je Plečnik se spoprijateljil s Johanom Evangelistom Cahalom, ki je bil premožen, ker on je poizvajal prašek proti mrčesu in je do iznajdbe Dilitija je bil zelo bogat, ker je to pač cela avstrijska armada uporabljala ta prašek. Bil je pa tudi zelo, to se pravi, velik katolik in v njegovi družbi se je Plečnik spoznal z vso elito katoliškega gibanja v Avstriji. Tukaj notranjost, vidite, je, stopnišče, kandelabr, vidite, da so neke živali, ki so na tem kandelabru, to so pač Plečnik tudi tukaj vzel pač za vzor, ta mrčes, s katerim je Cahal obogatel. Plečnik se je ravno tako hotel poročiti z ženo, to se pravi za sestro od Cahalove žene, vendar je potem si je razmislil celo zadevo in je rekel, da bi ga to se pravi v svobodi omejevalo.
Rekel je tudi to, mislim, da piše v pismu Franu Saleškemu Finškerju, piše, če vzamem Nemko, pač ne bom vse življenje mogel z njo spregovoriti v domači besedi, če vzamem Lepotico, bom celo življenje za njo delal, če vzamem eno, ki bo grda, se mi bo gravžala celo življenje, torej boš to ostane poročen s arhitekturo. Hiša leta 8 postavil hišo, to se pravi higieniku Rolandu Grasbergerju. Ta hiša je bila naprodaj tudi za relativno zelo ugodno ceno za slovensko ambasado, vendar naši politiki za to nimajo smisla in smo to se raj drenamo na Dunaju v nekem najemniškem stanovanju. Plečnik je naredil potem skupaj z Engelhartom, to vidite na zgornji desni sliki, Plečnika, ki modelira, Plečnik je bil odličen kipar tudi, je naredil ta spomenik vodnak Karla Boromejskega, posvečen je bil, to se pravi, županu Karlu Lujegerju. Leta 9 je bilo to odprto. Vidite, da je ta vodnak je zelo podoben vodnaku Kranjskih rek, to se pravi robovem vodnaku v Ljubljani, ker je Plečnik kratko povzel ta obelisk in to trikotno obliko. Tudi ta spodnja, spodnji kipec tega orla je ravno tako Plečnikovo delo. Njegova prva stvar, Plečnik bil velik to sem reformator tudi katoliške umetnosti, bil je v zvezi z Heinrichom Svobodo, to je bil dvorni kaplan, ki je bil eden najbolj kompetentnih ljudi v Avstriji takrat za katoliško umetnost in tam je preskrbil tudi to delo. Plečnik je pravzaprav hotel se vrniti že spet k temu prvotnemu krščanstvu. Vse tisto, kar se je skozi stoletja nabiralo v katoliški cerkvi, je pravzaprav Plečnik hotel nekako eliminirati, vendar ne v tem smislu radikalno. On je hotel še vedno imeti mašo v latinščini, še vedno je hotel, da župnik ni obrnen proti ljudstvu in tako naprej, da je tukaj še nekaj tega klasičnega ostanja, vendar cerkev je modernizirala. Tukaj vidite vzgoraj, imate železobetonsko cerkev, ni bilo drugega denarja. Vidite, da so te empore, s katerih je Plečnik odstranil stebre, zato da je bila akustika boljša, oltar je nekoliko dvignil, zato da se je potem, da je bilo to bolj vidno, mislim, to se pravi dogajanje. Od spodaj imate kripto, kjer vidite, da so to železobetonski stebri, ki so odrezani, kapitele imajo odsekane, torej so to kapiteli, ki so že naznanjali kubizem. Plečnik je bil eden prvih, ki se v svoji arhitekturi približal kubizmu, ker pa ta stvar zadeva ta cerkev Svetega Duha, v Ottakringu stoji na tistem mestu, kjer je tudi živo, kjer je bil delavsko mesto, kjer je živel Ivan Cankar. Plečnik seveda Cankarja nikoli ni maral, rekel, lahko bi napisal Dante v peklu, ne maram pa te cankarjanščine od Cankarja. Kaj vidite od spodaj, vidite, da kar je bilo to šlo za delavsko predmestje, so tudi ta vrata v cerkev so iz mrežastega stekla, to se pravi, kot bi za neko garažo ali za neki drugega. Osvečniki na spodnjem oltarju v kripti so kot sestavljeni iz obatih koles, to se pravi neki iz tega vsakdana delavskega. Kar Plečnik pravzaprav že ni mogel shajati, ker je katoliška duhovščina v Avstriji bila zelo konzervativna, s svojimi progresivnimi idejami ni prišel del, mu je ostalo samo to, da se je odzval klicu svojega prijatelja Jana Kotjere in je šel v Prago učiti, ker je na umetno obrtno šolo, kar ga vidite, pravzaprav delal takrat tudi kelih za brata, ki je izredno lep, mislim, zlatisti in srebrn. Od zgori pa vidite, da je iz tega keliha tudi nastal ta natečajen projekt za spomenik Jana Žižke, to je bil husidski vodja. Kot veste, simbol husitov je kelih in tukaj polovica kelihove kupe. Plečnik je potem po koncu vojne, verjetno tudi zaradi tega, ker bi spodobili, da bi se poročil z Pepinko Kolarževo. Kolarževa je bila gospodinja na obrtni šoli, tudi Plečnikov gospodinja doma in Plečnik je tudi nekaj vrste zbežil z Prage v Ljubljano.
kjer seveda ni ničesar pričakoval, ker v Ljubljani so rekli, da nima niti srednje šole končane. In šele ko je bil, mislim, ko je Fabjani odstopil od tega, da bi postal profesor, in ko se je pojavila neka notica, da so Plečniku ponudili profesora v Pragi na akademiji, so potem Plečnika sprejeli. Tukaj vidite, da je bil Masaryk svojo hčerko Alice, Masaryk je bil zaposlen z drugimi stvarmi in je zato Alice bila tisti posrednik med Plečnikom in to se pravi in očetom. In tukaj vidite, kako je Plečnik predvidel razne načrte za ta obelisk. Masaryk se je želel nek spomenik padnim češko-slovaškim legionarjem, ki bi ga daleč videl. Plečnik pa je predlagal neko, mislim, to se pravi pozoril teh svetilnikov na pokopališčih, da bi to bila večna luč za te, kar pa potem ni bilo uresničeno. Tukaj vidite stopnišče, ki ga je, če gremo zdaj po južnih vrtovih, ki so ga naredili, mislim, po Plečnikovem načrtu. Vse, kar je Plečnik, ničesar v Pragi ni bilo, da bi Plečnik prinesel nek nov element. On je vse obstoječe monumentaliziral, to se pravi, ničesar ni hotel dodati, kar ne bi imelo že neko tradicijo. Zelo smo na Hračani. Ja, to je pač, tukaj seveda opozorjen sem bil, da smo bili na Hračani. To so Hračani, ampak to je vedno se pri nas zamenjuje, moramo reči, na Praškem gradu. Hračani so samo del Prage, tako da se upravičujem. No in tukaj vidite to veliko vazo, ki je 4,30 m, ima premjera 1,70 m visoka, kako je Plečnik postavil na tem rajskem vrtu, na te podstavke, zato da ne leze v zemljo, da je lažje kot je. In tam vidite kljuke v obliki šakalov. Takrat namreč, ko je bil Plečnik v Pragi, so Lord Carnarvon in Carter sta odkrila grobnico Tutankamona v dolini kraljev in to je bil velik izziv za Plečnika in tukaj vidite so pač te šakalje glave tudi priča tega. No, terasa, ki je Plečnik naredil, razgledna terasa na Praškem gradu, to so v času komunizma so to uničili, vendar so leta 12 spet obnovili. Tukaj treba reči, ob 60 let, oziroma 50 let od Plečnikove smrti, so na Praškem gradu žrtvovali ogromnega denarja, da so stvari obnovili tako, kot so bile, kar smo mi pogruntali, takrat je bil Plečnikov čaj, to je bil ves naš doprinos k tej obletnici. Tukaj vidite potem tudi še druge, tukaj smo še vedno na teh južnih vrtovih, vrt na okopih. Tukaj vidite, da je na levi strani je obelisk. To veste, da v Pragi so vedno politične stvari reševali na ta način, da so zmetali ljudi skozi okna. Tukaj je bilo defenestracija iz drugega nadstropja, ker pa do toliko svinarije od spodaj sta, mislim, Slavata in njegov pisar Fabricius preživela. Postavil sem ta obelisk, Plečnik je naredil spet od spredi, mislim, lahko bi rekli, ležeči obelisk in na ta način ustvaril veliki križ, kar ne bi pravzaprav simbolično predstavljalo, da so Čehi izgubili svojo samostojnost po tej defenestraciji, po bitki na Beli gori in takrat so pošli pač pod Habsburžane. Tukaj imate potem Moravsko bastijo za tem obeliskom 10 metrov visokim, ki ga je Plečnik tukaj postavil za to mizo, tudi za Masaryka. Zanimivo, Plečnika je to zanimalo in je bil ves navdušen, ko je v viharju ta obelisk preživel ta vihar. Zdaj, če gremo v notranje prostore, tukaj vidite dvigalo za predsednika, potem imate desno, imate potem impluvi, to je bil ta osrednji prostor južnega krila, kjer, mislim, v drugem nadstropju, kjer je Masaryk imel svoje prostore. Tukaj pod to skodelo, ki jo vidite v sredi, Plečnik zelo rad prepovedoval, da ste se z Masarykom po kolenih plazila okoli tega in da ste lahko, kar mu je Plečnik hotel pokazati, kako je to čudovito izvedeno tudi od spodaj, da ste lahko vtipali, rekel Plečnik, če bi nas kdo videl takrat s predsednikom, bi mislil, da so oba zvorela. Beli stolp, kjer je Plečnik naredil to mizo, iz tikovega lesa in od spodaj s tem napisom, ker je bilo ta prostor je bil primeren za razne
podpisovanje državniških dokumentov. Zlati stalon, tukaj je potem, vse to je danes tudi pravzaprav del predsednikovega stanovanja. Vse te fotografije sem delal sam, ker človek mora tudi za knjigo, vsa knjiga je, vse slike, ki so v knjigi, so moje, zato ker človek pač najame fotografa, bo mora vse razložiti, ga mora plačati, potem pa dobi še slab izdelek, pa je boš kupiti vse sam svojo, to se pravi neko profesionalno tehniko in sam dela. No, tukaj je bil ta zlati salon, ki ga je Plečnik naredil. Danes se te stvari ne prijete več not, ker je to pač so uradi predsednika Zemana, predsednika države Češke. To stvar se je pred 3 leti se je zelo poslabšala, ker je pravzaprav takrat se je zgodilo to, da so 4 fantje preoblečeni v dimnikarje so zlezli na streho, sneli zastavo predsedniško in namesto nje obesili velike rdeče gate. Mislim, in od takrat naprej je pravzaprav vse zaprto na Praškem gradu in je pač hotel vem skozi koliko teh policijskih kontrol. No, to je bila knjižnica Masarykov. Ta knjižnica so preselili na stropje višji, se odrezali, ker je bila, mislim, ker je bil strop nižji in se jo zdaj pred leti že zahavila, se jo dala nazaj in lani so potem še obnovili te lestence in tako naprej, da je spet taka, kot je bila. Levja dvorana, star vodnak, na katerega Plečnik dodal to skodelo z napisom Semper, ki ga lahko berete latinsko, ali pa kot spomenik Gottfriedu Semperju. Tukaj imate potem stopnišče z varzami, kjer je Plečnik to 3-ravno stopnišče, je Plečnik potem spremenil nad spodi na polkrožno, s tem je dobil višinsko razliko, ker se ne bi naslednja rama več išla, je potem s tem lahko genialno rešil ta problem. No, tukaj je potem velika Plečnikova dvorana, ki je bila delno ohranjena, mislim, spodaj je prezidana. V času komunizma in prednji Plečnik se lotil te velike stvari, je šel za študenti v leta 27. maja se je odpeljal v Grčijo, dokaj vidite na Akropoli od spodaj. No, to zadnje, tak velik dvorišče je 4. dvorišče ali pa dvorišče v Nebastiji, kjer je Plečnik naredil pač tlakoval. Potem je ta okroglo stopnišče, s katerim je Plečnik vse te silnice, ki so bile zelo različne, osredotočil, na to sledijo te tuje, ki so tukaj posajene, in potem je japonski vrt, to se pravi že bolj geometričen, in potem to prehaja v naravo. Istočasno je Plečnik naredil tudi promenado, ki šla od pošte v Ljubljani, mimo stavb, potem do, mislim, to se pravi, čez to urejeno peščeno površino v Šišenskih hrib. Desno, zgoraj je njegova vinica. No, prvo dvorišče je tlakoval z, mislim, te zastave, ki so njegove. Tretje dvorišče je tudi Plečnikov, vidite ta obelisk, ki ga je postavil potem končno tukaj, vodnak svetega Jurija, in pa, ker je to, Plečnik je mogel to iznivelirati vse skupaj, ker so bile različne višine, to pomeni, da je katedrala prišla približno za meter, so temelji prišli ven, medtem ko grajska stavba je pa za več kot meter nekje utonila v ta tlak. Tukaj vidite pravzaprav Plečnika, kako je delal ta vodnak svetega Jurija, z gotskim kipom, naredil je okoli tak, bi lahko rekli, ograjo v obliki svetniškega sija, od spodaj je glava verjetno prerokinje Libuše, ki je pač pravi, da vidi mesto, katerega slava se bo dotikala zvest, in potem rampa. Potem je Plečnik povezal te tretje dvorišče z vrtovi na jugu, to je, vidite, to bikovsko stopnišče, za tem baldahinom, ki ga nosijo biki. In tukaj vidimo potem Plečnikovo zadnjo stvar za ureditev Praškega gradu. Tukaj potem nastal velik problem, 254 žensk se uprlo, to je bilo nekaj
in je trdilo, da tujec uničuje njihovo zgodovino. To je bilo za Plečnika nekaj najhujše, sta ženske protestirali. Huj se mu ni mogli zgoditi. On je potem leta, to se pravi novembra 1934 se je odjavil policijsko v Pragi, nikoli več ni prišel v Prago, eno leto je še ostal arhitekt Praškega gradu, na to ga je zamenjal pač Pavel Janak. Za predsednika Masaryka je uredil tudi vrtove v Graščini v Lanih, to se pravi, to je bilo njegov, mislim, kamor predsednik odhajal poleti, oziroma to je približno 30 km na zahod iz Prage, kjer vidite tudi od spodaj, vidite to ograjo za temi stebri, ki imajo, mislim, 5 stebrov, predstavlja 5 historičnih delov češko-slovaške tedanje, ki se potem v enotnem crku zlivajo v to vodo. Vse skupaj ima veliko simboliko. Plečnikova praška cerkev, ki je bila zgrajena, mislim, v letih 28-30, je zanimivo tukaj to, da je ta fasada, kot vidite, je iz klinkra. To se pravi, gre že spet za teorijo o oblačenju. Ta cerkev je oblečena bi lahko rekel, v hermelinski plašč. In to zaradi tega, ker je cerkev, če pogledate zgor, ima to kraljevsko jabolko. To se pravi, je to cerkev posvečena Kristusu kralju. Stoji na trgu kralja Jurija iz Podjebradov in ves ta del Prage se imenuje kraljevski vinograd. To se pravi, je ideja tega je v tem. Ker je pa Plečnik, ni bilo denarja, je bil velik problem tudi s temelji in tako naprej, je Plečnik veril nižjo cerkev in je povišal še enkrat za ta centralni pogled s tem zvonikom, ki je pravzaprav ravno toliko še enkrat višji od cerkve in ravno toliko širok. Tukaj vidite, mislim, te teksture, ki so, da si prehranil denar, je potem uporabil tudi veliko meta, to se pravi te okoli okn, ta okvirji so narejeni, kot neko bi lahko rekli nunsko, mislim, ogrinjalo ali mislim nekaj, kar je pravzaprav nekaj tekstilnega, kar tukaj visi in tukaj vidite v raznih svetlovah ta stvar živi. Plečnikova arhitektura živi vedno, mislim, to ni arhitektura, ki je bila mrtva, ampak je v vsakem dnevnem času lahko drugačna. Notranjost je en velik prostor, še spet bi lahko rekel, en zadnji odmev starokraščanske bazilike, kjer ni več stebrov, lesen strop, visoka okna in potem ta del, oltarni del. Kripta je bila, mislim, Plečnikova, že spet vidite, da ga tukaj, že spet bi lahko rekel, kot neke vrste zastori visijo, iz kosta okna prihaja svetloba. Kar je izredno moderno, je ta notranjost zvonika. Plečnik se je zavedal, da je funkcionalizem takrat na pohodu, vendar zanj to ni bilo dovolj, zato so te stvari pač je skrite očem, ampak tukaj Plečnik pokazal, da on to obvlada ravno tako, kot je obvladal Corbusier v svoji vili Savoy in tako naprej, samo da so te stvari zakrite z drugo fasado. No, Plečnik se potem leta 21 vrnil v Ljubljano, zgradil se je tole svojo hišo, ki so jo zdaj obnovili. Mislim, to je že spet ena taka čudna zgodba, mislim, vsi pri nas vse vejo, mislim, vso znanost pojejo z veliko žlico. Jaz sem tukaj hodil 40 let, meni nihče ni vprašal, kaj se je tukaj dogajalo, kako bi se to dalo narediti. Oni so to obnovili po svoje in je danes je ta, v vsakem dežju ima tam 15 cm vode not, v kleti, fasado so obnovili za vso umazanerijo, ki se je nabrala, spustili so, mislim, ta alpinum, oziroma, to se pravi tam, kjer je Plečnik gojil te svoje rastline, ki jih je z veliko ljubeznijo Plečnik gojil, vse, kar so mu študentje dali, ali pa kar je iz Prage dobil, je gojil te rastline. Poleg tega pa v tej hiši tudi manjka cel kup inventarja, za katerega ne vejo, kje je, zato ker noben ne vpraša, kar bi lahko povedal, kje se to nahaja. Če gledate spodnjo sliko, je zelo zanimivo, Plečnik je verjel, da smo mi potomci Etruščanov. Zato on je bil leta 13 je prevzel poučevanje, to se pravi oblikovanje kovine.
za profesorom Drijakom, ki je šel v pokoj. In Plečnik je mogel veliko študirati te antične stvari in je prišel do Etruščanov in je videl, da so njihove oblike so zelo sorodne temu, in sintaksa te oblike zelo sorodna temu, kar sam počne. Zato se je predstavilo, da tukaj mora biti neka tesnejša zveza. Zato se je tudi to sobo, kot vidite, s tem tramom, ki je v srednji tako naprej, naredil kot nek grob v Tarquiniji. V Ljubljani imate cel kup teh njegovih toskanskih stebrov, teh etruščanskih stvari, za katere nihče ne ve pravzaprav, ker teh stvari ne poznajo. No, cerkev v Šiški, ki je bila zgrajena še malo pred tem, ko so gradili cerkev v Pragi, Plečnik porabil prvo načrt za Prago in je potem v tej cerkvi delno uresničil. Kaj vidite, že spet gre za eno tako veliko dvorano kvadratnega tlorisa, kjer je nižja. Zato je bil tudi, mislim, škofov tajnik Dostal je zahteval od škofa, da je prepovedal gradno, ker to ni katoliška cerkev. Na kar je potem se mogel oglasiti profesor Stele, ki je v znanstveno utemeljil, da je to pravzaprav zelo vzorna katoliška cerkev. Vidite tudi, da je ta srednja ladja je nižja, oltar je praktično že zelo na srednji. To se pravi, tukaj Plečnik že 20 let pred koncilom vatikanskim je te ideje. On je bil prav genij v tem, kako je znal te stvari predvideti, mislim, in reformirati cerkev. Tukaj vidite tudi te stebre, ki so prvotno morali biti pač ometani, vendar, ko so bili lepo zgrajenih, je Plečnik to opustil. Ta cerkev je cela asfaltirana, zato ker je pod zgnil, je Plečnik to asfaltiral in danes nihče ne ve, ko prijete v cerkev, sploh nimate občutka, da ste tako, kot bi bili na cesti. Prav tako je Plečnik bil genialen v tem, da je pobral kamenčke pa kose, bi lahko rekel, premoga, jih izbrusil in jih je vdelil v najsvetlejše stvari, kot je kelih in tako naprej. Naredil je celo cerkev na Barju in naredil iz normalnih cevi za mestno kanalizacijo. To tudi treba pač vedeti. To samo nekdo, ki je genialen človek, mislim, ki je genij, lahko nekaj takega naredi, da ta stvar ne izpade popolnoma, mislim, mimo. Tukaj imate razne, mislim, to je ena najlepših zbirk lestencev, ki je v tej cerkvi frančiškanski v Ljubljani. Spodaj je eden od tabernaklov, kjer vidite, da so te kosi marmorja nepravilno razporejeni, kar je pač Plečnik pobral iz umetnosti Karla IV. No in tukaj vidite mojega starega očeta, ki je umetni gradbeni direktor, ki je pač Plečnika podpiral skupaj s Taljetom. Takrat je bilo to zelo enostavno, dobivali so se ponovadi v sobotah, popoldne ob kozarcu vina v hodniku gostilne pri Kolovratu, kjer so se debatirali in potem je Plečnik te stvari, ker so se domenili naslednji dan, oziroma v ponedeljek, potem svojimi študenti realiziral, ali pa je šel po Ljubljani z vrtnarjem Antonom Lapom in je povedal, kje se kaj zasadi. To je bilo zelo enostavno, ker ni bilo nobenih takih predpisov, kot so danes. Ker vidite potem njegov načrt za uresničitev Ljubljane, so tisto, kar je temnejšega, so Plečnikovi posegi s tem velikim ringom. In pa desno je potem Svetokriški okraj. Delno izvedeno, njegovi trgi, Kongresni trg, Šentjakobski trg. Tukaj imate ureditev Ljubljance, ko je bila nastopila gospodarska kriza, so potem iz bednostnega fonda plačevali poglabljanje Ljubljance. Plečnik je bil zadolžen tudi za mostove, za ureditev, za zapornico in tako naprej. Mostovi tukaj so prvotno, je Plečnik nameraval celo Ljubljance prekriti z nekim, to se pravi, narediti nov bulvard, kot je Dunajska reka na Dunaju, vendar se potem odločil za cenejšo varianto s temi z dvema stranskima mostoma, kjer je promet še vedno lahko tekel tudi med gradno in stvari, ki so zelo, bi lahko rekli, te balustri so posneti po Ponte del Rialto, Benetka. To se pravi bližina, Paladija je bila vedno za Plečnika pomembna. Rimski zid, kjer je Plečnik potem opremil z raznimi, tukaj imate tudi piramido, tako kot je Cestijeva piramida v Rimu. Zbornica za trgovino, obrt in industrijo, današnje ustavno središče. Če boste prišli kdaj v Ljubljano, rade volje vas tukaj popeljem, da se lahko to pogledate, bila ena prvih stvari,
kjer je Plečnik delal, mislim, z velik denarja od industrije v Ljubljani, ker je bil takrat v Pragi, so narobe zaračunali, izmerili te podeste in so tiste stebri, ki so bili že gotovi, so tam niso več šli, zato jih je Plečnik naredil spodaj ožje, je dobil iz dorskih stebrov, dobil vinojske in to potem tudi v Pragi spremenil na tem stopnišču v Nikovskem. Cerkev v Bogojini, kjer je bila prizidek nove cerkve k stari. Tukaj zanimivo, če veste, ta tloris, ta cerkev, stara cerkev ni bila merjena v metrskem sistemu, zato je Plečnik vzel dve obočni poli stare cerkve za osnovno dolžino, iz tega naredil kvadrat, ta kvadrat še enkrat ponovil, s tem je dobil dolžino nove cerkve in pa, razpon Slavoloka v prezbiterju stare cerkve je določil že spet dolžino prezbiterja nove cerkve. To se pravi, Plečnik je tukaj ne samo, da je ohranil vse, kar je bilo starega, ampak je tudi naredil, pravzaprav izhajal iz tega. Tukaj imate, to se pravi, zajemna zavarovalnica, ki je, to je bila tudi katoliška ustanova. Plečnik je tukaj naredil tudi te stebre s temi Atlanti. Spet se to naslanja na to idejo Cahalove hiše, vendar z drugim materialom na drugačen način. Plečnik je treba vedeti, njegova arhitektura se vedno vrti v krogu, vedno se vrača k osnovni zamislim in jih potem izpopolnjuje z drugimi materiali, spreminja in tako naprej. To ni tako kot pri drugih arhitektih, ki je to linearno iz enega stila v nekem drugam. To se pravi, tukaj imate ljudsko posojilnico v Celju, ki je nastala istočasno, že spet neka ideja od tega, okroglega valja to se pravi, na vogalu, ki izhaja že spet iz Cahalove hiše. Cerkev Svetega Antona Padovanskega v Beogradu, ta cerkev je pravzaprav Plečnik je hotel narediti veliko kupola, vendar je bil tudi problem, ker ni zaupal tem stavbenikom in je potem s tem križem, ki je na vrhu, če to okrožite, pravzaprav razmerje Panteona. V Zagrebu je Plečnik naredil pač kripto, cerkve Matere Božje Lurške. Zgornjo cerkev so potem po vojni hoteli zgraditi, vendar so takrat njegova prijatelja fra Mateja Vodanoviča obsodili na nekem procesu in ga ustrelili, čeprav ni bil ničesar kriv, s tem je pač propadla ta zamisel, da bi tudi zgornja cerkev bila narejena po Plečnikovem načrtu. Ker vidite, da so tukaj stebri so različno debeli, nepravilno razpostavljeni, za oltarjem je nek vrt in tukaj bi prav rekel, da tukaj gre za idejo, to se pravi, tega lurškega gozda in tega videnja in tako naprej. Te stvari so pač v tem predstavljene. No, če boste prišli v Ljubljano, lahko prijete k meni domov, to je naše stanovanje, ki je potem, kar so na Praškem gradu v času komunizma uničili, je pravzaprav danes ohranjen še ta salon s temi vezaninami in pa, vidite, s temi stebri in tako naprej. Tukaj je bil tudi predsednik Havel, je bil pri meni, bil je finski predsednik Lipponen, bil je, Frank Gehry, znameniti arhitekt iz Los Angelesa, Kenneth Frampton iz New Yorka in tako naprej, poleg vseh drugih diplomatov, nuncijev in tako naprej, vendar domačinov tudi človek ne vidi. To je Peglezen, ki ga je Plečnik naredil za mojega starega očeta, od zgoraj vidite je tudi zimski vrt, ki ga je naredil za mojo staro mater. Šlo je za to, da je to bila zelo ozka parcela, ki je po potresu so odstranili to stavbo, ki je tam stala, nihče se ni upal nič narediti. Plečnik je prosil mojega starega očeta, da bi on to naredil, staro oče to financiral, seveda, ker tega nismo rabili, je potem že spet to prodal, takoj ko je bilo gotovo. Univerzitetna knjižnica, vidite, da stoji na mestu, kjer je bil Auerspergov dvorc. Plečnik je naredil kot neke vrste tempelj, ki je prekrit z preprogo in ta preproga ima gube. To se pravi, to so ta okna, ki grejo ven iz tega in pravzaprav gre za to tekstilno oblačenje te stavbe.
velika čitalnica, kle veste, začetku leta 1944 je zgrbelo poštno letalo iz Trsta, se je verjetno pokvaril motor in ga ravno bila zgrajena, je to zgorelo že spet, delno so med vojno in potem šele po vojni so to obnovili. Desno imate potem vhod v razstavno dvorano, kjer vidite, da ga tudi za nekaj vrste okamenili zastor, gube ne grejo čisto do tal. Cerkev na Barju, ki je, kot rečeno, narejena iz kanalizacijskih cevi, ki so bile pobrušene in pa potem poslikane. Not ogredje, mislim, da se pravi, bi lahko rekli strop, je narejen na neki konstrukciji, ki ne bi jo uporabljali tudi Trščani. Tukaj gre za neko, bi lahko rekli, prastaro, praslovansko, predslovanski tempelj, ki je pač pokristjanjen. Tukaj imate potem Žale, pokopališče, Ljubljansko, različne kapele, ki so na tem, in pa potem kapela v Begunjah. Tukaj zelo zanimivo, mislim, tukaj se teren se poseda, stvar poka, pri nas pa imamo seveda debato veliko, kdo je zdaj odgovoren, je to Kranjska občina, občina Radovljica, ker pa se to ne reši, se čaka, da se bo vse skupaj podrl, čeprav je to spomnik državnega pomena, ministrstvo zraven gleda in seveda nič ne ukrene, ker pravno se to ne da rešiti in tako naprej. Tukaj je tipičen primer, da pravzaprav spomniško varstvo v Sloveniji pogrebni zavod za kulturne spomenike. Mislim, to človek lahko iz dneva v dan vidi, mi obnavljamo samo tisti, kjer slučajno neki denarje, pa še tisto obnavljamo kakorkoli. To se pravi, mene seveda nihče nič ne vpraša, vse znajo pri nas vsi sami in zato pač te stvari tako so. In potem imamo še zadnjo stvar, mislim, ki jo hočem pokazati, leta 1947 je Plečnik naredil načrt za slovenski parlament. Potem je dobil Plečnikov Prešernovo nagrado, iz te nagrade je potem 2 leti pozneje dal delati še to maketo. Kaj je zdaj tukaj pri tem, nihče to pravzaprav ne zna dobro razložiti. Če pogledate, problem je v tem, da veliki arhitekti vseh dob so bili tisti, ki so znali narediti velik obok. Obok je bil najtežja stvar vedno v arhitekturi. In tukaj Plečnik prišel na genialno misel, da bi velik prostor okrogle oblike bi prekril za kupolo, ki je bila manjša. To se pravi, zato bi bilo na poševnih stebrih bi to stalo, s tem bi rešil tudi vso statiko, ker ne bi treba več zunanjih opornikov. In to se potem podaljša v to kupolo, ki bi bila potem koničasta in pač vidite to, kako je Plečnik to genialno rešil. Tukaj bi lahko podal še ure in ure vsem tem, kar je Plečnik naredil. Nekaj tega je tudi v knjigi so tudi nekatere mogoče boljše fotografije. Moram reči, da tukaj tudi ni tako enostavno to fotografirati, zato ker nekatere stvari se ne da več fotografirati, ker so spremenjene. Recimo za fasado vzajemne zavarovance lahko januarja ob pol 12, če je sonce, fotografirate, če je sneg, ste tisto leto, niste v pravu, če stoji nek kamion, morate prijeti že spet drugičke in tako naprej. Stvari niso enostavne, to je treba, mislim, zato so te slike, ki sem jih pač zbral, niso slike, ki bi vedno ilustrirale to, kar je v tekstu, vendar tudi tisti, ki tega teksta ne bere, bo verjetno z teh slik lahko spoznal to veličastnost tega Plečnikovega dela. To za enkrat, zdaj verjetno bi se še pogovorili o knjigi, ne? Se opravičujem, da sem bil predolg in da sem vas zamoral s tem. Dogovor je bil da bo in kratek pregled, ne? Ja, si ga vmes. Kratek ne, jaz bi rekel tako, to, kar je predstavil dr. Dejan Poglavšek, je v bistvu potek knjige. Knjiga je zasnovana seveda kronološko, jaz bi rekel v 3 sklope lahko se deli, to je začetno obdobje, ker se arhitekt še izobražuje, potem to obdobje praško in potem ljubljansko obdobje. Tako da se knjigo da brati na različnih nivojih, kot je omenil, se lahko pregleda fotografije, to je že lepa paša za oči, se lahko bere vsako to obdobje, ima neko začetno, lahko rekli teoretsko postavko in potem analizira posamezna dela.
Tako da se lahko posamezno delo pregleda, lahko se pa prebere tudi posamezno delo, poglavje o posameznem delu, ne? Tako da je večplastno. Jaz bi povedal še to, gre za mestoma zahtevno branje, ampak tega se ne smemo sploh ustrašiti, ne? Ker je zdaj tukaj zmetenih ogromno podatkov noter, vsak bo nekaj dobo tukaj noter, se bojo odprla nova vprašanja, novi pogledi in se bo dalo te stvari tukaj tudi nadaljno poglobiti, pač kot kaj komu leži. In sploh mislim, da je tukaj prvenstven element to, da v nas zbudi zanimanje za arhitekta, za njegovo delo in da si tudi ta dela ogledamo. Mislim, za me bo vedno ne pozabno doživeti recimo Nuk. Nuk je bilo za me odkritje Plečnika in tudi ta prehod skozi stranska vrata, strmen prostor, stopnišče in ta monumentalen pridih, ki ga Plečnik uspe dati stavbam, ki so še vedno po meri človeka. Jaz mislim, to je, s tem tudi začel Damjan danes, torej gre za, recimo Plečnik je nikoli delal v nebotičnikov, danes so nebotičniki strašno v modi, za nebotičnikov tukaj ni, verjetno tudi nikoli Plečnik bi ne delal, ker so stvari po meri človeka, čeprav imajo velik pridih, ravno tega naslova smo dotaknili, pridih večnosti, nečesa, kar presega eno tako navadno vsakdanje življenje. Tako, jaz sem imel tukaj še eno serijo vprašanj, jaz mislim, da verjetno je boljše, če prepustimo publiki, če imate kakšno vprašanje, kakšno vprašanje za pojasnilo. Jaz mislim, da je prilika enkratna, ker kot ste lahko občutili iz povedanega, ima, da mi priložil zdaj se pogled v Plečnika in tukaj bi izpostavil, če si lahko dovolim še par elementov. Za študirati Plečnika je treba obvladovati vsaj slovenščino, nemščino, češčino. Je treba imeti pogled v vire, če boste brskali po opombah, boste opazili, da je citira vire, ki niso več dosegljivi ali pa ne obstajajo več celo, so se kakšna pisma zgubila. To je tudi ena odlika te knjige, da prinaša informacije, ki jih dejansko ni več in so tukaj izbrane, zaradi tega je tudi dragocena. Tako da je... Mislim, pravzaprav jaz sem veliko tega prebral, mogoče največ od vseh. Treba je te stvari poznati. Kaj pa iz tega naredite, bi pa verjetno nekdo drug naredil tudi nekaj drugega. Tudi ta knjiga ni brez napake. Zlasti v vodu vidim, da takoj mi padlo oči, napaka so naštete tam razstave, kjer so bile narejene in tisto, ki sem jedel, sam sem seveda pozabil. Tako to ni, ampak drugač mislim, da večjih napak ne bo. Je pa, kot rečeno, knjiga ima, jaz sem se trudil pisati tudi, da bi bilo to dosti razumljivo in da ni to preveč komplicirano. Je pa seveda pol leta sem recimo porabil, da sem študiral na Praškem gradu, te dokumente, ki so v arhivu tam. Morate tudi to vedeti, mislim, ko sem bil leta 1989 v Pragi, pred revolucijo, mislim, žamotno revolucijo, sem vprašal arhitekta Weberka, to in ono, in je rekel, aj ne vprašajte, ko sem omenil, ime Masarika je bilo zaprto, sploh noben več ni hotel niti z mano več govoriti. Na kar sem pisal, po tej revoluciji sem pisal takoj predsedniku Hablu, dobil sem odgovor iz njegove pisarne, da sem vabljen, da je vse odprto. In tako sem pravzaprav lahko tudi te stvari še potem dopolnil, kar jih prej nisem mogel. Mislim, ko smo delali razstavo v Parizu, kjer je bil François Burkhardt in Boris Podej, ki sta bila njena glavna, ki ste jo se vodila, se teh stvari ni dalo dobiti. Tako da danes se pišejo knjige. Ena od teh je nek Američan izdal knjigo, ki je bila zelo hvaljena, ampak njegova metoda je zelo posebna. On se je stalno izmisli dejstva in potem z njimi polemizira. Koliko ima to zgodovino, pravka ne vem. Druga stvar je pa seveda, kaj pri nas se dela, je pa to, da nikoli ne citirate, odhod ste kaj pobral. Vse je vaše, vi kar pobirate od drugih in potem ste velik genij. To so pač, jaz sem se trudil biti kolikor toliko pošten,
stvari povedati, odkot sem pogruntal kakšno stvar in tako naprej, ne pa, da s tem zamiglujem. Mislim, ker je enostavno je tudi zanimivo to, da me nihče nič ne vpraša danes. Jaz sem popolnoma, kot bi bil kužen, sploh vsi se me izogibajo, zato ker je mentaliteta žab, ki so oblaki, če ena žaba malo pogleda, vse skočijo najno in spet malo potunkajo, no, da ne bi štrlela ven iz tega močvirja. To se nažalost v slovenski znanosti dogaja. Tako da pravzaprav lahko, kolikor toliko imam ugled na Češkem, medtem ko doma sem čist ta zadnja, na kjega bi še... Hotel sem še to reči mogoče, ko sem bil 10 let star, sem obiskal Plečnika za svojo staro mamo in sicer se spomnim, da mi je Plečnik dal, jaz sem takrat trisal rad, sem pokazal na skicirko, na kar je Plečnik bi dal svoj svinčnik, tak debo črn svinčnik z belimi minami, sem potem mogel risati tam tizga konja, ki je bil namenjen za paviljon na Barjonih in potem Plečnik tudi neki rekel. To je bil moj edini osebni stik z njim, drugače sem pa seveda z njegovim nečakom Matkovičem, ki je bil duhovnik, sem bil več v kontaktu. Kar, mislim, prosim. Ja. Ja, se bomo. Aha, prosite, ja. Jaz se opravičujem, če bom tako zelo laičen v teh zadevah, ampak več ali manj nisem te reči Plečnikove videl, to govorim 30 let od tega. Kar mi je najbolj tako presenetila, je bila ta cerkev Kristusa kralja v Pragi. Ja. Negativno, moram reči, vplivala name. Jaz, ko sem vstopil v to cerkev, sem imel tisk, kot da sem vstopil v nek industrijski paviljon. Stene so bile take iz opeke, ogromna, to je ogromna cerkev, opeka na desno, opeka na levo. Oltar je bil tudi iz opeke cel. Tisti oltar, kar je bilo, je izgledalo nekako prilepljen na to opečno steno in ozadje isto. To je ta ogromen kvadrat, oziroma ni ravno bil kvadrat, ampak name ni vplival, kot da bi vstopil en sakralni objekt, v cerkev. In to je edino, ker drugače, druge cerkve, recimo tista na Barju, ki ste omenil, še druge, tista v dolu, tam v Jakje. Ja, tiste vplivajo, tiste so zelo izrazite in tako, tudi ker on uporablja tiste krajevne elemente, recimo tam glino, veliko gline uporablja in tako naprej. Ampak ta v Pragi pa, ne vem, jaz ne vem, ne vem zakaj. Ne, jaz vam verjamem. Zdaj, pogledajte, Plečnik je lečeval cerkve samo na dve kategorije. Ena, v katerih se da moliti in v katerih se ne da moliti. To je za enega pisano. Poleg tega je tudi rekel, v cerkvi človek rabi neko zavetje. Človek se mora počutiti varnega v Božjem hramu. Zato Plečnik odklanja vse te transparentne konstrukcije in tako naprej. Ta cerkev v Pragi seveda bila zamišljena drugače prvotno. Plečnik je hotel v tem velikem prostoru postaviti zelo nepravilno, take mehne, oziroma večje ciborijske oltarje jih razmestiti. Njegova ideja je bila, da človek pravzaprav pri maši mora biti nekje bliz nekega posebej posvečenega mesta. Ker tudi, če ni bila vidljivost posod dobro na glavni oltar, vsaj da ste bil nekje zraven nekega stranskega oltarja. Te stvari so seveda potem so bile preveč revolucionarne, se niso izvedle. Ampak danes, če gledamo, mislim pa, če vprašate župnika v Pragi in tako naprej, bomo pohvalil, da je to ena najlepših cerkva, tudi kjer ima on najboljši kontakt to se pravi z versko občino. V tem je tudi bil ta smisel tega. Ravno tako imate recimo cerkev na Barju, ki je poprek postavljen, zato ker je Plečnik hotel, da so ljudje čim bližje duhovniku. Duhovnik je pravzaprav posrednik med njimi in Bogom. In to je tista stvar, ki je osnovna ideja v teh cerkvah. Jaz vas razumem, mislim, iz tistega, takrat, ko ste vi verjetno bili v Pragi, so me to zdeli. Danes gledamo na te stvari tudi mogoče malo drugače, ker vidimo, kaj se okoli nas dogaja. Ne vem, če sem odgovoril na to,
Še, spod, prosim. Kar ste rekel, se mi zdi, da ste tudi vi bolj podoben Plečniku po ugledu na Češkem, ker je potem imel velik pogled na Češkem in potem prišel skoraj nepoznan v Ljubljano. Ja. Jaz sem hotel samo nekaj opozoriti, ker pri Plečniku vidim neverjetno sposobnost tega, da je znal prostorsko urejevati, torej imel kako bi rekel, en pogled, ki je bil tako iz visokega, je znal rešiti, recimo kot pri cerkvi Bogojina, da je znal v tisto staro postaviti eno novo dimenzijo. In omenil ste, da naznanja kubizem. Tukaj bi opozoril celo na en paralelizem s francoskim slikarjem Cézannom, ki so ga vprašali, kako on vidi, kako vidi naravo, pravi v naravi. Narava je sestavljena iz krogov, iz valjev, iz stožcev in iz kubov. Tako da je tudi pri Plečniku in seveda Cézanne naznanja kubizem. In tukaj vidim eno primerjavo, recimo, da Plečnik res naznanja, ker vidimo v cerkvah ta prostor, na katerega nismo navajeni, kot je povedal, in nas preseneča in seveda včasih je prizmatičen. Tudi ta stožec, ki ga vidimo kot arhitekturo, spominja na to. Ja, to imate popolnoma prav. Lahko bi rekli, mislim, ena prvih stvari, ki velja za začetek kubizma v umetnosti, je leta 1907 nastala slika Picassa Avignonske gospodične. In Plečnik je istočasno leta 1907 je delal tudi neke skice, ki so popolnoma kubistične. To se pravi, Plečnik je bil čist za svojim časom, vendar se potem od tega kubizma nekako odvrnil. Njega so Čehi imenovali celo za očeta češkega kubizma, ker češki kubizem je potem dosegel vrh v letih 11, 12 in tako naprej. Plečnik potem že od tega šel že naprej. Imate na vsak način prav, ja. Jaz bi imel dve vprašanje. Eno povezano z vrednotenjem Plečnika pri nas v Sloveniji. In sicer, zakaj je tako nasprotovanje? Ali je res samo ideološki moment zadaj, ker je pač bil kristjan in tako naprej, ali je zadaj strah pred takom velikim možem, ker bi se pokazala naša slovenska majhnost oziroma se v tem odnosu kaže. In ne prerastemo, da bi ga znali svetovno ovrednotiti. In drugo vprašanje, ki je rahlo s tem povezano, je ta načrt za slovenski parlament. Je strah ga uresničiti, ali smo toliko ubogi, da ga ne moramo uresničiti? Ne bi tukaj morda prerasli svojo majhnost in nekako se postavili v svet z enim takim lepim načrtom in velikim? Hvala. Na vsak način imate zelo dobro vprašanje, ste postavili. Prvič, jaz mislim, da je tukaj še veliko te ideologije zraven. Plečnik je bil človek, ki je trdil, da je najpomembnejša naloga so vedno je gradna cerkva. Mislim, cerkev je tista, ki daje osnovni ton vse arhitekturi. Pri nas je bil vedno Plečnik, je bil bolj toleriran kot spoštovan. Po drugi svetovni vojni samo recimo ko so delali Triglav film v cerkvi Svetega Jožefa, jezuitski cerkvi, so mu pisali, da ne v kratkem času odnese vse, kar je vrednega iz cerkve. Velike težave so imeli tudi, ko so gradili v Stranjah. Ko je Plečnik naredil odličen načrt za cerkev v Šmartnem v Tuhinju, v ročno cerkev, ki je pogorela, da bi jo obnovili, so jo raje razstrelili, samo da ni mogel narediti.
ko je bil les pripravljen za kapelo na veliki planini, so to čez noč je zgoril in tako naprej. Vedno so bile tukaj velike težave. S tem nobeden se ni upal po vojni to delati, ker je bilo nezaželeno za cerkev delati, zato je Plečnik imel teh naročil več kot dovolj. To se pravi, danes je še vedno, mi smo zelo levi v Sloveniji, mislim, vlada je pač, bi lahko rekel, leva mafija in je težko to, mislim, im dopovedati. Ljudje ne razumejo arhitektura, mislim, rabite vi nekaj osnovnega znanja, da lahko razumete arhitekturo. To ni tako, kot če berete knjigo ali kakoli. Druga zadeva, ki ste jo načel, pa je, kaj s tem parlamentom, če se ga da narediti. Tukaj imamo zdaj velike težave, zaradi tega, ker mi imamo samo schematične načrte. Mi ne vemo niti iz kakšnih materialov bi bilo to, kaj bi bilo betonsko, kaj bi bilo, kakšen kamen bi bil uporabljen. Ne vemo, tudi pri prvi kluki bi se to zataknili, ker sploh ne poznamo. To se pravi, mi nimamo na kompletnih načrtov za ta parlament in karkoli bi delali, bi bilo to nekaj, kar bi bilo ala Plečnik, ampak ravno v detajlu tisto, kar je Plečnik pomeni. Zato pravzaprav jaz mislim, da se tega ne da narediti. Veliko boljš pa bi bilo, če bi mi znali saj skrbeti za tisto, kar nam je Plečnik ustvaril, ne pa da uničujemo te stvari, da zmanjkuje. V Ljubljani je to katastrofa. Mislim, lansko leto smo imeli tako imamo Plečnikovo leto, so zabetonirali strugogradašce tako kot kanalizacijo. Vse, kar je pa Plečnikova propadlo zraven. Tam so že spet križ dal gor na Svetemu Janezu Krstniku, so ga medtem že ukradli, so delali drugega. Potem so spomenik Šlajmarjem parku, spomenik zdravniku Šlajmarju so že zdavni ukradli cigani in ga dali letno v Italijo, kjer je bron dražji kot v Sloveniji. Na kar so potem, mislim, na Ljubljanskih šancah se podirajo že ne vem koliko časa, celo leto pa opozarjamo, se podirajo se ograje, tam ležijo te stebri po tleh. Ko so na Ljubljanskem trgu pred stolnico so bili kamni ukrušeni, se jih enostavno zali z betonom, tako da lahko svež beton so razne svinarije pišejo ljudje in tako naprej. Tako da to se vidi ta odnos, mi nismo sposobni ničesar ohranjati, ker nimamo tega vse, nam to manjka, mislim, mi se ne zavedamo, da je to naša tradicija, da je to, mi smo še vedno narod literatov, kjer mislimo, da je pravzaprav pisana beseda tista osnovna in da samo to predstavlja kulturo. Predvsem so pa, mislim, kulturni spomeniki tisti, ki so starejši od pisane besede in kažejo, da smo na tem ozemlju že bistveno del, kot pa so prvi, mislim, kot je prišel Trubar in tako naprej. Tako da tukaj so ta vprašanja, mislim, kar se tiče gradnje, jaz bi bil zelo vesel, če bi se to dali, vendar morate vedeti, da tudi Plečnik je vedno spreminjal svoje načrte, ko je delal, ko je postavil lirski stebr, je pravzaprav potem šele, ko je že stal, je videl, da je bilo dobro, če bi dal še en kamen gor, ker prej tega ne morate predvideti. Poleg tega je to opremo poznaj še z betonskimi, mislim, to se pravi kvadri, okoli tega, štirimi in tako naprej. Plečnik je mogel vedno tisti, ki je te stvari spremljal in sproti primerjal. To se pravi, ker Plečnika nimamo več niti teh obrtnikov, ki bi to znali narediti. Danes se delajo sicer Plečnikovi kelihi še vedno, ampak to je daljše tiste kvalitete, ko je bil včasih, ki je delal Plečnik. Ko je Plečnik recimo prišel k žmucem, ki so delali nek kelih, bo je žmuc dal kelih v roko, Plečnik ga pogleda, ga vrže pod mizo in brez besed so vsi vedeli, da treba na novo začeti, da to ne gre. Danes seveda se to galvansko zlati, ne več tako, kot je bilo včasih in tako naprej. Cela vrsta stvari, ki jih danes nismo več sposobni. Zato je tudi tehnologija se je spremenila, nima več vrtnikov, ki bi to znali in zato je velik problem to. Še imate kakšno vprašanje? Kaj misli, da je gospod Župnik je želel? Prosim? Lahko? Ja. Središče Ljubljane je res čudovito in Plečnikova zasluga, da je tako. Jaz se sprašujem, tudi ker smo slišali, da vaš stari oče je sodeloval s Plečnikom pri teh velikih, po kakšnem srečnem naključju
so mu dali možnost, da je vse te reči v Ljubljani napravil. Včasih, ko država Jugoslavija ni bila bogata, Plečnik je bil popolnoma neznan, če sem prav razumel, mu niso niti hoteli dati profesure, ste prej rekel, ne? Zakaj in po kakšnih srečnih naključjih je on imel toliko moči, da je lahko ta velika dela v Ljubljani napravil? Jaz se tukaj pravzaprav, kjer sta bila profesor Frances Tele in moj star oče, ki sta bila prepričana, da je to velik umetnik in sta mu omogočala vse. Recimo v proračunu v Ljubljani je bilo za vsako leto je bilo toliko in toliko kvadratnih metrov pločnika iz bazalta, mislim, je bilo v tem proračunu. Plečnik seveda ni uporabil ta drag kamen, ampak je to rešil na bistveno cenejši način in tisto, kar je prihranil, je potem uporabil za razne lepotne dodatke, vodnake in tako naprej. To se pravi, vedno se je znal, ravno tako je moj star oče znal te stvari speljati, ker Plečnik je takrat bil tudi v središču, mislim, med klerikalci in med liberalci. Klerikalci so ga podpirali, ne da bi tudi sami vedeli, se niso spoznali na to, medtem ko liberalci so bili proti njemu in so pač, in moj star oče je bil kot na nekem nakovalu, da je moral pač vse te stvari, mislim, pač spraviti Plečnika skozi in da se ni zamel ne enim, ne drugim. Tako da je pač tudi toliko časa ustrajal, leta 37 je bil potem velik problem, ker je bilo treba postaviti, leta 34 veste so ubili kralja Aleksandra, hodil so postaviti spomenik, Plečnik je naredil velik načrt za Propileje z spomenikom na konjiškem spomeniku, medtem ko so kiparji hoteli imeti svoj spomenik, zato da bi kiparji zaslužili, ne pa arhitekt. In tako naprej je to bilo. Plečnik je pravzaprav tukaj delal vse te stvari, to morate vedeti vedno zastonj. On je bil prepričan, da če je bil enkrat plačan od države kot profesor, je dolžen delati zastonj. Zato so ljudje tudi k njemu hodili, samo mora se pa to delati tako, kot je on hotel, drugače pač je od tega odstopil. Ko mu je Plečnik gradil svojo hišo v Ljubljani, je bila kriza, je bil velike probleme za dokončati. Masaryk je medtem zvedel za njegov račun v banki, mu je nakazal denar. Plečnik je ta denar vrnil, zaradi tega, ker kljub temu, da je imel velike težave z denarjem, mu je to vrnil, ker bi s tem priznal, da je ta stvar, kar mu je naredil knjižico, da je bila ta stvar narejena za denar, ne pa za večnost. In tako naprej, tukaj so bile velike moralne dileme, ki so v tem, mislim, danes. Recimo, Plečnik je tudi svojim študentom dajal svoje stvari za trgovsko obrtno in to se pravi industrijsko zbornico. Natančno vemo, da je vse od zadnjega do zadnjega detalja vse Plečnikovo delo. Noter avli pa piše po načrtih arhitekta Franceta Tomažiča v šoli Plečnika. Ravno tako pri spomeniku za, mislim, to se pravi Žižkovem spomeniku, ki je bil natečaj leta 13, je Plečnik dal to pod imenom svojega učenca, ali Zapajla in tako naprej. Plečnik je bil, on je tudi vse svoje študente, mislim, nagrajeval, ni veliko dal, ampak imam recimo listek, o katerem piše Plečnik, mislim, nek župnik sprašuje, koliko je dolžen njegovemu asistentu, ki bo je risal te načrte, na kar Plečnik piše ne preveč in ne premalo, ampak vsak toliko, kot postaneta 2 para čevljev. Mislim, on je bil zelo nesrečen, ker so po vojni nekateri potem tudi obogateli. Te rekel, zdaj pa hiša na njih stoji in niso več sposobni delati. To se pravi, Plečnik je bil v teh stvarih izredno skromen in mislim, tak moralni značaj, kjer je danes, so stvari nerazumljive iz današnjega časa. Ne vem, če sem vam odgovoril tačno to.